V soboto se bo ponovno pisala zgodovina mariborskega športa. V dvorano Tabor namreč prihaja v goste evropski rokometni velikan, španski San Antonio, ki je bil pod bolj znanim imenom Portland San Antonio, večkratni finalist Lige prvakov in zmagovalec pokala pokalnih zmagovalcev. Združimo moči, napolnimo dvorano Tabor ter spravimo na kolena španskega velikana v soboto 26. marca ob 19. uri.